Pred leti se je pojavilo, da so na zdravstvenih domovih v Ljubljani se pojavili na vratih obvestilo, če nimate zdravstvenega zavarovanja, se javite, ne, torej se pravi v namislevi, ne, to se pravi, da so jih a priori odklonili, torej da sploh niso imeli niti skozi vrata, ni mogli noter. Ne. To se pravi, da je bilo 100% odklonilno do ljudi, ki niso imeli zdravstvenega zavarovanja. Glede, nujno zdravljenje je vse tisto, kar človek nujno zdaj takoj potrebuje. Recimo, nekdo, ki si zlomi nogo, je nujno zdravljenje to, da gre na slikanje eventualno, da mu dajo mavc in da ga potem tudi oskrbijo. Pri recimo prehladih, ne, nujno zdravljenje, da dobi torej takojšnja zdravila. Pri recimo sladkornem bolniku, je nujno zdravljenje to, če je vezan na inzulin, mora dobiti inzulin in mora dobiti torej vse za kontrolo tega stanja. Če potrebuje tablete za zdravljenje sladkorne, je to nujno zdravljenje. Ne? Kajti, če se mu torej ne naredi ustrezen ukrep, je v življenjski nevarnosti. In to je bistveno, ne? Pri tej oceni. Za mene je to vse, kar bi lahko rezultiralo ne z poslabšanjem, ampak z torej nevarnostjo za življenje, je res nujno, ne? In je treba tako narediti. Meni se zdi recimo, da ta odnos do ljudi, ki ne grejo v sistem, da če ti prideš s kartico, ki kartica ne dela, ne piše tam, da si nezavarovan, ne? Ti si drugačen, se pravi, ne spadaš v sistem. In meni se zdi, da kak je odnos zdravstvenega osebja do teh ljudi je povezano s tem, recimo, kako interpretirajo, kaj je nujna medicinska pomoč, recimo, ne, to je ena stvar. Ali pa recimo je pogojen s tem, da imajo ljudje, ki so v pozicijah moči, ne, naprimer medicinska sestra, zdravniki in tako naprej, pa negativno odnos do ljudi brez zavarovanja je pogojen s tem, da imajo en predsodek in to je, da so malomarni, in da bi si to lahko uredili, tako kot vsi smrtniki, ampak se niso hoteli, ne, se niso s tem ukvarjali, ni bilo to pomembno, mi pa smo morali, mi pa to, za to poskrbimo, niso poskrbeli za to. Ne. In jih potem na ta način v bistvu s svojim negativnim odnosom do njih so stigmatizirani, te predvsem, ne, s tem, da je treba povedati, da zadeve so veliko bolj kompleksne, kot je to. Ne. Ljudje nimajo zavarovanja, zato ker pač so iskali načine, in jih niso našli. Romska populacija ima v glavnem urejene neke dokumente, ne? Gre lahko v sistem in si ljudje zavarovani. Zdaj postane pa en segment teh Romov, ki pa nimajo urejenih dokumentov na ustrezen način. Recimo, to so lahko kakšni prosilci za azil, to so lahko mogoče tudi kakšni osebe z dovoljenjem za začasno zadrževanje. Ne? In v tej kategoriji notri imamo potem mi te Rome in imamo potem tudi otroke zaradi tega. Ne? Ja. Gre za to za ljudi, ki se po zakonu o združevanju družin priseljujejo v Slovenijo. In ko pridejo sem, ne, naši predpisi torej zahtevajo 6-mesečno abstinenco, se pravi 6 mesecev traja, dokler si oni uredijo torej te dokumente in zavarovanje in vse. Namesto, da bi on naslednji dan, ko pride tle, je zdravstveno, recimo oče zdravstveno zavarovan, ima službo, bi šel na zavod in bi mu oni takoj izdali kratico, recimo zavarovanja za ženo, za otroka, ki je prišel. No in ti otroci, ne, dosti krat prihajajo sem po razna potrdila, ker jih potrebujejo recimo za sprejem v šolo, za sprejem v vrtec, ne, ker brez tega ne more niti v šolo, niti v vrtec. Ne. Vsi otroci so lahko zavarovani, ampak imaš potem neke določene kategorije, recimo, in spet smo pri tujcih. Tujci, otroci tujci, morajo imeti na nek način urejeno dovoljenje za prebivanje v Republiki Sloveniji. Najmanj za začasno prebivanje v Sloveniji. Če tega nimajo, zavarovanje ne morejo imeti. Tisti, ki nima ustrezno urejenega dovoljenja za prebivanje, ne more biti zavarovan. Ne? Če ga pa ima, pa se lahko, če se postarši recimo ne more zavarovati, ga občina preprosto zavaruje, se preko občine zavaruje. Ne? Da ne govorimo o tistih kategorijah,
ki imajo dovoljenje za začasno zadrževanje in to so družine, so tudi družine, pa ne, ni to, niti približno ni ustrezen status, s katerim bi lahko občina ga zavarovala. In taki otroci nimajo zavarovanja in taki otroci hodijo sem. Torej večinoma, ali pa zelo veliko, ne, žensk, ki prihajajo za porod ali recimo v predporodnem dobi ali po porodni dobi, imajo probleme, zato ker v porodnišnici recimo zahtevajo, da položijo denar za porod. Ne. Glavni problem je v tem, da ponavadi, ne, pride do tega, da torej, prihajajo potem sem z raznimi računi, ne, ali pa z prošnjami za napotnice, zato ker jih ker nima napotnice za porod, ne sprejmejo, ne da bi položili denar. Ne. Vse to se pojavlja tudi na kliničnem centru oziroma na polikliniki, na kirurgiji in tako dalje, ker ne upoštevajo določil tega 7. člena zakona o zdravstvenem zavarovanju, ker so to torej, nujno zdravstveno varstvo in je to vključeno noter. Praksa je taka, da ti ljudje, ne glede na to, kaj piše v zakonu, da velja za porod, dobijo račun, samo plačniški račun. A ne? In čim ga dobijo, se zadeve sprožijo, ne? Pride prvi opomen, drugi opomen, tretji opomen, ne? In če ne odreagiraš, če se te stvari ne, nekako ne prekinejo, ne? In potem pač mi poskušamo na ta način pomagati. Ne? Da pač z nekim neformalnim dogovorom, nič ni črno na belem, ne? Ampak z nekim neformalnim dogovorom oziroma zagotovilom, če račun na ministrstvo pride z našim dopisom, se pravi, se razume, da ga uporabnika poznamo, pacienta poznamo, situacijo poznamo, da se potem ta račun poravna. Naglo raste število upokojencev, ki zaradi pristopa, ne, in države, da z zniževanjem pokojnin imajo vse manj možnosti za preživetje. In seveda jasno, kaj bo prvo, kar bo naredil, je to, da se odpove dodatnemu zavarovanju. Ampak ekstremno raste pa število torej, ljudi, ki so izgubili zavarovanje zaradi izgube službe ali recimo zaradi obrtikov. Problem je, kadar morajo taki ljudje iti naprej k nekim, k nekim specialistom. Je v končni fazi potem skoraj slabše, da imaš osnovno, nimaš dodatnega, ker moraš obvezno doplačati. Ne? Unika nima nič. Je vsaj neka varianta, da bo ministrstvo za zdravje pokrilo ta račun, medtem ko Unika pa ima osnovno dodatnega, pa ne, no, nihče ne bo pokril tega doplačila, ampak to doplačilo bo moral pokriti sam. Ne. Zdaj, edina ugodnost, ki si jo lahko uredi, je ta, da plača po obrokih. Dejansko v bistvu imajo osnovno zavarovanje, kaj se in ker si ga recimo sami plačajo, ali pa morda, ker so v službi, ampak imajo tako nizke dohodke in morajo, ne vem, za preživetje porabiti praktično celo plačo in nimajo denarje, za si plačajo dodatno zdravstveno zavarovanje. In tak človek, ko resno zboli in ko je hospitaliziran, je časa, ker je resno bolan, a ne, bo imel dolg. Klinični center mu bo napisal račun za doplačilo v tisoče evre, ki ne vem, ki ga ne bo mogel, ki jih ne bo mogel poravnati. V zdravstvu jaz mislim, da izkoriščanja v pravem smislu besede ni. Ker noben ne bo zato, ker se želi izkoriščati, šel na operacijo. Ampak gre na operacijo zato, ker ga nekaj boli, ker nekaj rabi, ker to potrebuje. Ne? Nekdo, ki nima zavarovanja, sigurno je en vzrok zadej, zakaj ga nima. Ne? Zdaj, lahko je to višja sila, lahko je slučaj, lahko je kakorkoli že, vendar ostane samo tisto končno dejstvo. V tem trenutku, ko rabi neko pomoč, nima zavarovanja. Ne? In zdaj je treba absolutno, ne, misliti o tem, da ne moreš zdaj ga, zato ker nima zavarovanja, ga odkloniš ali pa ga nahruliš s tem, da ne si gre najprej urediti zdravstveno zavarovanje, pa ne pride. Ne? Tako kot je bilo v Celju, ko je tist pacient, ne, umrl zato, ker ga zaradi dopisa ministrstva, ne, torej niso sprejeli. Ne? Ker je ministrstvo napisalo, ne, da brez zdravstvenega zavarovanja ne smejo nobenega sprejeti.
in ga je ta administratorka na vratih, seveda kljub temu, da je imel infarkt, ga je odklonila, ker ni imel, ker ga je pač zagrabil prej, pa ni imel potrdil, torej ni imel kartice s sabo, ne, ga je poslala domov po kartico, ne, in on je na poti, seveda pred zdravstvenim domom, lepo umrl. 80% bolezni je ne fizičnih. Se pravi, 80% težav, ki jih imajo ljudje, so posledica raznih drugih okoliščin, raznih psihičnih pritiskov, neurejenih situacij in tako dalje in tako dalje. In ravno zaradi tega, če bi zdravnik imel en malo posluha za te stvari in če bi se vsi zdravniki vključili v reševanje teh obrobnih stvari, ne, bi imeli veliko manj bolnikov in veliko manj težav. Jaz mislim, da je ključnega pomena odnos, ki ga imaš z človekom, ki pride, če pride k nam, recimo. Ne? Ker se veliko krat zgodi, da ima tako situacijo, da ne moreš nič spremeniti. Ne? Situacija ostane enaka, nespremenjena, problem ostane enaki, bolezen ostane enake, ampak ni vse eno, kako se z njim pogovarjaš, ne? Kakšen odnos imaš do njega. Ne? Jaz mislim, da to je zelo pomembno, da jih poslušaš, da lahko povejo, ne? In da jim ne glede na to, kdo so, da jih spoštuješ. Ne? Da imajo legitimno pravico, da so takšni, kakšni so, in da pač imajo tako in take probleme. Ampak se vidi pri ljudeh, če imaš en spoštljiv odnos do njih, ne? Čeprav se nobena sprememba po najinem srečanju ne zgodi, so bolj mirni, so hvaležni. Leta 1991 smo mi prvo, kar smo začeli, smo ukinili vse. Ukinili smo otroške dispanzerje, učili smo šolske dispanzerje, učili smo otrovnične, smo vso preventivo. Zdaj, ne, stojimo na stališču, da nam je zdravilišča in torej, rehabilitacija v zdraviliščih nepotrebna, ker je to samo strošek. Gre pa za to, da če jaz recimo enega pacijenta za poškodbo pošlem na intenzivno fizioterapijo, recimo v Laško ali pa v katerokoli drugo zdravilišče, bo on po 14 dneh, 3 tednih se vrnil nazaj, zdrav in mu jaz rečem tako zdaj, ker si to opravo lahko greš delati. Če pa ga ne pošlem nikamor, je pa naslednje leto ali dve v bolniški, zaradi tega, ker se on slabo počuti, pa ne more hoditi, pa ne more to, pa ne more uno, ker še vedno ima občutek, da se ni za njega naredilo vse, kar bi bilo potrebno. In mislim, da je tu neprimerno cenejše, vsaj ena proti 100 je preventiva napram kurativi. Se pravi, absolutno preventivo maksimalno okrepiti, paziti na to, kako ljudje živijo, kaj počnejo, kaj delajo, jih izobraževati. Glede, tega podatka nima niti Zavod za zdravstveno zavarovanje, niti zdravstveno ministrstvo, niti Zavod za zdravstveno varstvo. Gre za to, da recimo ljudje, torej ena od možnosti bi bila, da bi recimo centri za socialno delo dobili, bi imeli eno, še boljše bi pa to, da bi kolege, zdravnike, ki delajo v raznih ambulantom širi Slovenije, nekako motivirali, da bi, se ni treba drugega, ni treba imena, pa ne vem kaj ima, črtico ne naredi, da je enemu opravil eno storitev za stojno. Zato, ker ni bil zavarovan. Ni treba nobenega drugega podatka. Ne? In bi iz tega potem recimo mesečno ali pa letno dobili podatek, da vidimo, koliko teh storitev se sploh opravi. Veste, ko je bila ta ambulanta ustanovljena, smo rekli, da je to kratkotrajni projekt. In smo rekli, da to bo trajalo, vsi smo mislili, torej kaj, pol leta, eno leto, največ dve leti, toliko časa, da bo politika, država, ministrstvo imelo čas, da bo zadevo uredilo. Nažalost so oni smatrali, da s tem, ko smo mi ustanovili ambulanto, smo mi njihov problem rešili. In so lepo mirno na tem zaspali. Nihče na tem nadele nič. Ne? In to, da se te ambulante odpirajo stalno naprej, da nas je vse več, kar ne bi smelo biti. Ne? Samo podpiramo le novo ministrstvo in državi, namesto, da bi jih prisilili,
da bi ljudje, ki nimajo zavarovanja iz takega ali drugačnega razloga, zahtevali, da se njihova situacija uredi. In najbolj enostavno bi bilo, da bi pač ministrstvo, država, torej sprejela nek odlok o tem, kako se te ljudi zavaruje zdravstveno. Zdaj, ali z nekim solidarnostnim prispevkom, ali z nekim kakorkoli že, ta denar ne bi bil tako, ne bi bilo tako veliko denarja potrebno, da se to uredi. Vsekakor bi se pa lahko to uredilo z enim pametnim medsebojnim dogovorom, ne? In z enim pametnim dogovorom med institucijami in pa tistim, ki so to dolžni urediti.